vas pozdravljam, dobrodošli, mladen že, pojel naša misionarja, že svega Jožefa, zakonu predstavljanja, nekaj Romare Valeša, ki je bil tudi tukaj včeraj pričevanje. V glavnem se poznamo, tudi mati Janja je bila v Španiji Romara. Hvala vam, da ste prišli. Vas povabim najprej, da se za trenutek obrnemo k Bogu v molitvi, da prosimo Svetega Duha, da odpre naše srce, da bi si upali in želeli biti v stiku z njim, vedno bolj. To je njegovo hrepenenje, se mi zdi. Božja beseda, kaj govori, da bila rada z nami v stiku, to je glavno sporočilo Božje besede. Ne nekaj, da moraš Mercedesa predati pa kupiti skiro. Ampak vodi z menoj v stiku, potem bo vse drugo jasno. To se zdi, no je bistvo. Pa vas povabim, da se obrnemo k Bogu za trenutek, da nam odpre srce, da da sadove. Tudi ta čas. Običajno so predavane zgubljen čas, skoraj zgubljen čas, saj me se tako zdi. Tisto pa še oko pol ure pozabi. Razen, če se ga Bog dotakne, Bog se tisti, ki se dotika, Bog je tisti, ki me tam najde, ker sem pa mi pomaga resne korak naprej. Zgoraj je skupina Zorenje, to je mladost. Temu primerno bomo me tudi spremljavo. Ampak ne dajte se motiti. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Gospod, daj nam Tvojega Duha, da nas nauči do zadnjega diha biti v stiku s Tvoje, da se Ti zaupamo, da Ti premo srce, da smo živi, ker si Ti živ. Pa Te želimo počastiti z molitve Ignacija, ki jo navaja v 98. točki svoje knjižice duhovnih vaj in povzema malo njegovo srce, njegovo izkustvo. Večni gospodar vseh stvari, s Tvojo milostjo in pomočjo, s Tvojo milostjo in pomočjo, se Ti ponudim v pričo Tvoje neizmene dobrote in pred očmi Tvoje slavne matere in vseh svetnikov in svetnic nebeškega dvora. Hočem in želim, in to je moja svobodna odločitev, samo če je večjo Tvojo službo in slavo, da bi Te posnemal v prenašanju vseh krivic in vsakega sramotenja ter vsakega oboštva, tako stvarnega kot duhovnega. Če me bo le hotelo Tvoje sveto veličarstvo izbrati in sprejeti za takšno življenje, in takšen poklic. Gospod, prosimo Te za notranje spoznanje, Tebe, ki si se za vsakega izmed nas učlovečil, da bi Te bolj ljubili in si že želeli in upali in se odločili hoditi za Teboj, Te posnemati v Tvojem odnosu do Boga in do bližnjih. Zdravo, Marija. Zdravo, Marija. Zdravo, Gospodje, se Tvojo. Blagoslovljena si među nami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Isus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in od naši smrtni umiram. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kako je bilo na Očetu, da poznam sebe in primu moja nam. Imen Očeta in Sina in Svetemu Duhu. No, spomnim se ponedeljek, prejšnji, se pravi ta ponedeljek, zadnji, ki je bil tukaj, Pater Karel Žan,
tako preprost, ampak žareč in mi ostaja to, kako je povedal z ognjem, da Bog sočuti z nami, da se je Kristus zato človečil, da bi bil z vsakom izmed nas in nas sprejemal, spoštoval, bil naklonjen, da sočuti z nami, da je z nami. To je meni tako ostalo. Ne? On pač razlaga, da ko sta Adam pa Eva nehala zaupati, smo padli kot v črno lukno in nas je vrglo v drugo dimenzijo. To je ta dimenzija dobrega in zla, kjer se zdaj učimo pa borimo, kaj je dobro, kaj je zlo, celo življenje. Ampak končni rezultat te poti tega boja je prav to, ne? Da damo, da si upamo dati besedo njemu, da upamo biti tukaj v sebi z njim, ali pa da mu dovolimo, da je on tukaj ta glava, tukaj. Jaz pravim več, pa ne vem, kdo je rekel to prej, da postanemo njegovi sogovorniki in sodelavci, to se mi zdi, no. In na koncu lahko rečeš, tata, vse sorte je bilo, ampak je bilo dobro, čeprav sem veliko napak naredil. Veliko monologa sem bil deležen, pa sem ga tudi sam naredil. Veliko napačnih poti sem obral. Mnogo, kjer sem v tem obrcnil, pa pri tem zadev tudi druge. Ne? Ampak bilo je dobro, vredno je bilo. Lepo je bilo, ker vsem tem sem končno počas odkril, da si ti z mano, da sem jaz v tebi in ti v meni. No, to je bilo nekak sporočilo, tako kot se jaz spomnim, patra Gržana. Povedal je tudi sanje, ki so mi zelo všeč, ki mi grejo iz glave, da je sanjal velika medveda, ki ga ogroža. On je pred stopinico ljudi in on je pred njimi ves rjeve z enim mečem, ne, ki ima pleh, pa nekaj rdečega pa pleh. In zdaj se revaš branim tistim medvedom, ki je trikrat večji od njega. No. In zdaj, vmes ne vem, kako je bilo, ampak na koncu je ta medved ostal tako, ne, na tleh, s preklanim kožuhom. No. In kar se je zgodil. In je odkril po Jungu, da je ta grozni medved njegov ego, ki mu ne pusti živeti. Ego, ki bi rekli, ta moj ego, ki hoče biti sam ta glaven, samo vse razumeti, samo vse obladati, sam biti popoven, sam biti pobožen, sam biti dober, sam biti uspešen, sam, ki ga matra samo ljubje, samo volja, samo, kaj bi, napihovanje, samo ljubje, samo, vse je samo, skozi se samo. Ta je kot tisti, ki najbolj zagreni življenje, pa ogrozi vse. Mene, moje življenje mi krade, pa tudi druge sredi. Prizadenam in jim grenim dar, ki ga jim je Bog dal. Dar življenje. No, to mi je ostalo od Karla. Včeraj so bila pa pričevanja, je bilo pa tudi lepo. Mi pa najbolj tako, ki sem poslušal Aleša, kako gre v delino, kako laufa. Mu šele po 4 dneh hoje v naravi, pride v stik s to skrito kamarstvo, pa s sabo, pa s tem jazom, ki je Božji, ki je resničen, ki je živ, ki je trden. No, in sem se spomnil na knjigo, ki sem jo bral, pa prevajal v počitnicah, Divi v srcu, ki govori o moškem, kako je moški po Božji podobi, pa žena seveda. In sem odkril, ne, ko sem njega poslušal, da je zelo možakarski, da rabi postelovščino, rabi boj, pa rešuje lepotico. Ne more reševati lepotico. Dobro, to je tako za zraven, ampak tudi v tej zgodbi, ne, Kristus je otec. Možakar.
ima iste značilnosti. Ne, če pogledate, zakaj se je Jezus boril celo življenje? Kaj je bil njegov boj? Moški se moramo boriti. Pa se spomnite, mulci, mama je hotela, da bi se ti igral s punčko, ti si naredil kol, pa si se strelil. Pa smo se sedlali, pa smo pa jo dobil oko, pa se si oko, pa zbil tepe, pa ramen, pa vse kričeš. Pol, mama ni pustila, smo se šli partizane, pa ne kaj, smo se šli indijance, pa kaovec, pa smo se tepli med sabo, da je kar pokalo. Smo se borili. Zakaj se Jezus bori? No, če pogledamo. Zdaj, skozi proces duhovnih vaj, kjer se dejansko učim biti z njim, pa sprejemati njega, tako kot se on predstavi, kar ni enostavno reč, to res ni enostavno. Na podlagi tega lahko rečem, ne, da recimo, Ignacij to pač zajame pa v svoje besede. Glavno Jezusovo pustolovščino, boj in reševanje. Zdaj, če gledamo konec duhovnih vaj, kontemplacija za dosego ljubezni. Tam je nekako izraženo, zakaj se Jezus boril. Zato, da bi vsak izmed nas lahko odgovarjal Bogu vsak hip življenja na to, kar Bog podarja. Njegova ljubezen je praktična. Ignacij pravi, podarja vse, dela vseh stvarih, vzdržuje vse stvari in skrbi in tudi zame in me podarja in se mi podarja po vseh stvari. Torej, bistvo zla, pa glavna država je zla je ta, da mi tega načeč naverjamo, nadoživljamo, nimamo izkušnje tega. Nimamo izkušnje tega, kakšna moč je živeti z dialoga s Bogom, iz Božje moči, ne iz svoje. In Jezus se bori za to. On najprej sam to živi do dna, se bori, ne? To je njegova pustolovščina, vse to, kar vse nas vključi v to pustolovščino, da bi spoznali Božjo zgodbo s človekom, da bi začel zaupati, da bi njemu začel zaupati, da bi se pustil zajeti v njegovo moč odnosa do Boga. To je njegova pustolovščina, ki ga je drago ostala, ampak ker je dec po Božji podobi, se ni dal zlomiti. Se ga ni dal zlomiti. Vsi možakari celega sveta so lahko šli, da bi ga zlomili, pa ga niso mogli zlomiti, ne? Aha, da sem še nekaj. Aha, dobro. No, torej, se bori za vsako srce, za vsaga izmed nas. On je kot, če gledate odlomek Samarijanki, on dvori človeku. Vsakmu človeku posebej. Celo življenje in vsak hip še posebej takrat, ko smo na tleh, ranjeni, osamljeni, prizadeti, bolni, zelo, rekel, ranljivi. Ne? Takrat, ko sem jaz poln samega sebe kot farizej, ko sem prepričan, da imam jaz tvajati življenje roke, da sem jaz glavni, da se vse krat mene vrti, takrat Bog do mene ne more. Nima kaj, ne. V mojem srcu ni prostore, ker me ni doma. Ni doma. No dobro, zdaj, Jezus se pravi, se bori zato, da bi se mi upali sprejeti Boga, ki nam dvori, tako kot je Samarijanki, tako kot je pol neštetim Petru. Ne? Petr je bil do pol stojenja je bil prepričan ta svoj samogovor, da bo on rešil Jezusa, se predstavljate. Pavel, podobna zgodba, pa zdaj, morda se vsak izmed nas lahko tudi prepoznal tej drži, ne? Možakarski, recimo, da je. Žene jo imajo na drugačen način to držo, na drugačen. Sadovi so pa podobni, ne? Strah, sebičnost, sam v moški koži, po ženski koži. Pa podiranje, ne, tega, kar je Bog dal v mene kot prvi dar, pa drugih kot njegovih dragocenih sinovih čera. No, rešuje pa koga? Kdo je pa lepotica? Zdaj,
Damom je lažje, ne, biti lepotica, ker so res. Zdaj pa, če pogledaš, ne, mene ali pa Smiljana, ne, to nisem ne, kakšne lepote. Kaj bolj lepega pri Smiljana oziroma pri mene, da se Kristus bori za mojo lepotico. Kaj je tvoja lepotica? Je moje srce, ki sem ga zgubil, ne, ki sem ga zgubil, ko me je ta prizadel, ko me je mama, pa sem jaz padel iz svojega srca. Sem se zgubil nekje, ne? Se hočem sam rešiti, hočem dati sam smisel, hočem dati sam težo vsemu, kar je, se uvoljavati na druge, da mi je občutek, da sem nekaj, da sem nekaj, joj, ne? To je danes tako moderno, ne? Se mi zdi, da cerkvi in izven cerkvi, da ni tle, ki je danes razlika. Z mano red, no, seveda. Zdaj, Jezus pa Kristus prašuje ravno to, tvoja lepotica, tvoja. In srce, ki tank se sva skupaj izdele, tank me podarja, tank me izgovarja, tank me je vesel, tank je skrbi za me. To je lepotica, ki jo Kristus rešuje. Ne? Moja lepotica, pa tvoja, pa dobro sem. Možak je pol ženi vidi, da je njegovo srce tudi lepo, da nisem bitka, postolovščina, pa a ne? Dobro. Ob ženi. No, to je zdaj pol predavanja. Rad bi vam nakratko razvernil to zgodbo. Ne? Ignacij nas povabi v to zgodbo. Se pravi, nas povabi, da se učimo česa od Jezusa. Česa se jaz lahko učim od Jezusa, ali pa kako hodim za njim, kako ga posnemam, kako mu sledim. To je vprašanje duhovnih vaj. Odgovarjam na to vprašanje. Ali pa na to hrepenenje. Tudi Božje hrepenenje. Ne? On me išče, hodi za mano, se bori za me cel življenje. Mi kaže, da sem del njegove postolovščine. Da ni moja edina, pa da se to sem meni dogaja, pa da me sem jaz težave. Ne reči tega. Ne? Bog me vabi v svojo. In duhovnih vajah se mi zdi taka krasna sinteza. Ignacij sam tudi pravi, da takrat v 1540 pa do 1650 pravi, da je to najboljše sredstvo, kar jih pozna. Ne? Takrat se ga pismo niso brali, pa tako naprej so brali interpretacije. Ignacij pravi, da je to najboljše sredstvo, da se zbližam z Bogom in doživim posebno izkusi poseben odnos z njim. Duhovne vaje. Metoda, ne, knjižica sama je živ dolgčas. So samo smerokazi, ki mene vodijo s pomočjo brata, ki me spremlja. Ob njegovi besedi, ki me oživlja, kot je snoč rekel tale Kneževič Sašo. Da beseda očisti, beseda osvobodi, njegova beseda. Se pravi, glavni je nad duhovnih vaj je njegova beseda, njegovo življenje, Kristusova beseda, Kristusovo življenje. Opa Ignacij par stvari predlaga, da bi se jaz v tej zgodbi, v katerem me povabi, znajdel. In drugi mi pri tem pomaga. Rezultat je posebna izkušnja Jezusa. A če hočete srce evangelizacije, tukaj sta bila ta dva zakonca, tudi tudi če sta rekla, ker je prišel trenutek, ker se je srcu nekaj premaknili in sta dobila željo po molitvi, po branju svega pisma, po bolj resnem stiku z Bogom. Zgodil se je. Pa niti nista dobro jedna točno nekdaj, kako, pa zgodil se je. In to se bolj poglavlja. Bog premakne srce. Ti pokažeš, jaz sem tisti, ki te oživljam in ti želim najboljše, kar je možno, v tej obliki in zavedno. Duhovne vaje torej pomagajo k temu, da se jaz od njega učim. Zaupati Bogu v njegovi moči, ne v svoji. Zdaj, če pogledate, ne, tisti, ki ste bolj resno lotili, ste se lotili molitve, pa
duhovnih vajah, pa duhovnega življenja, prideš, recimo jaz v mesečnih duhovnih vajah, prideš do točke, ko vidiš, da ne moreš zaupati, da je strah tako velik, da ne moreš ven zase. Ne, da te tako drži, da ne moreš zaupati Bogu, pa reči, Gospod, jaz to molito, recimo, ki sem jo zmolil na začetku, ne, in naci prosi, da bil z Jezusom ponižen in zaničevan in tako naprej. Ti prideš do tega, da vidiš, da tega sploh ne zmoreš, da se ti tako odpira, da je tak strah v tebi, taka razdalja do njega, da ne moreš to premagati. Sam ne moreš čez. Ne moreš. In kaj pojma vidiš? Ja, prosiš, ne? Prosiš, Gospod, jaz tle čez ne moram. Jaz se vedno znal ustavim v svojem egu, v svojih navajenostih, svojih gotovostih, tisto, kar mi deluje, čeprav počas vedno manj stvari deluje, tako, kot sem hotel, pa mislil, da bo. Drugi sploh ne deluje, tako, kot jaz mislim, da morajo. Jaz pa tudi ne pa na koncu. In zdaj, čist preprosto, ne prideš do tega, da te samo Bog lahko zajame, pa veš tega strahu, ki je v tebi. Pa odpora do njega. No. Zdaj, če gledate Janeza od Križa, Terezijo Avilsko, posod naletimo na ta, dobro, temna noč, ne, ampak to je bilo ta preizkušnja, da vidiš, da ti tudi zaupanje ne moreš pri sebi prebiti. Da ga ne moreš. Ne moreš prositi, ne moreš reči, Gospod, sem ti me lahko vzameš roko, pa se vidiš, ali pa mala Terezika, če gledate, podobno reči. A ne, in v duhovnih vajah tudi do tega pride, če jaz prosim, če želim, ne, ampak daj svoje, da pridem tako deleč, da vidim, da ne moram. Da ni odnos z Bogom na meni. Na meni je, da jaz želim, da se mu pustim najti, da mu zaupam, da ga prosim, da mu zaupam. To je na meni. Ni pa zdaj, moči pa jaz nimam za to, na koncu vidiš, pa da jo nimaš. Za strah je ogromno moči izgleda, za jezo tudi, za monolog ogromno moči izgleda, da imamo. Ne? Ma ni, to mi zdi, no. Za zaupanje pa ni tako enostavno. Spravo. Dejansko pa kje lahko Bog do mene pride, pa kdaj. Če gledate danes te farizeje, ne, pa Samarijanko, kaj Samarijanka pride vsa utrujena, koliko moža, ker je že probala, da bi dal ljubezen, pa smisel, pa vrednost, pa nič ne bo. Kaj se bo zgodi? Ob Jezusu dobi to, kar je iskala prej na tažen način z raznimi monologi, posedovanji, tako naprej. Jezus je to dal. Kaj je dal? Svoje zaupanje je dal. To, da jo sprejema tam, ko mu ona ne more zaupati, pa ki ga čist na robe išče. On je z njo, jo sprejema. Ne reče, posluši, on je učitelj, ne, da išče. Vsa zmatrana, pa da je začarana, pa ranjena, pa polomljena. Pa je kaj učitelj, nič je učitelj. Nič. Jaz pa vidim takole, ne, mi pa postavimo pravilo in pa v miru pravila človeka zavrneš. To Kristus ni delal. Kristus je rekel farizej in gorezni, ki so bili zabarikadirani. Če pa ti revaš, pa se zavedaš, da te je povozilo, pa reči, Gospod, usmil se, ne, te pa Kristus nikdar ne zavrne. Ne. On ne bi zbral hostije, ampak tebe, ne, mi poklegamo pred hostijo. Pred človekom je Kristus poklekno pa se dal prebiti. Pred človekom, ki se zaveda, da sam še rep ne more imeti, pa zaupati. Sam iz sebe. On je poklekno pred človekom. Ne. Ni rekel, pravila so to prva apostol pravi. To je zdaj sinoda v Rimu, se mi zdi, gre na to temo. In to se zdi, no, to, kar zdaj govorim, to je tudi del izkušnje duhovnih vaj, ki jih delaš vsako leto. Počas se ta obzidje, pa ta ledena plošča okrog srca taja. Kdo jo taja? Gospod jo taja.
No, jaz. Jaz sem njegovo besedo vzamem, jo berem, včasih sploh ne vem, kaj berem. Berem pa ponavljam, pa tako naprej, pa sem, ne, čakam mu, da bi se me lahko dotaknil, da me lahko dvignil, da mi lahko odprl oči, da me lahko zdravil. Ano, dobro. Torej, v duhovnih vajah, če bomo zdaj malo, v začetku Ignacij postavil koordinate. Zdaj, to, kar sem razlagal tukaj, koordinate so te Jezuseve. Ne? Jezus živi tudi, da je podrejen in odgovarja na dar. Zapravo, on živi v očetu, se z njim pogovarja in z njim se deluje. To daje tebi in meni. To je njegov dar. In to Ignacij zajame v temelju, v načelnem temelju. Kot koordinate na začetku. Ne? Bistvo vsega je oseben odnos do Gospoda, da mu pustiš tukaj, da je ta glava, pa da mu ti pripadaš. To je Jezus. Načelen temelj je opis Jezusovega srca pač na tiste kategorije, na tiste cajte, ne, tako so pač služiti, slaviti, častiti, to pomeni imeti rad. Slavimo Boga, zakaj? Zato, da bi živeli z njegove ljubezni. Častimo ga, zakaj? Da bi živeli z njegove oči, da bi nam ga računali. Služimo mu ga, zakaj? Da bi, ja isto, ne? Da bi bili to, kar smo. Njegovi sogovorniki in sodelavci. Pol stvari, ne? Stvari so ustvarjene, zato, da mi pri tem pomagajo. Tudi moje telo, posle tukaj je. Da mi pomagajo k tem odnosu, v tem odnosu. To mi je Bog dal, ne, sedi sem sam. Poj pa to, koliko jih uporabljam, na kakšen način. Ne? Svoboda je mogoče šele kot posledica tega, da me Jezus uči skozi duhovne vaje zaupanja v njegovo moč, v njegovo trdnost, v njegovo zvestobo, tako kot Petra. Svoboda na odredenem pol, po treh duhovnih vajah jo je že malo, po 20-ih jo je že malo več. Ne? Te notranje svobode, da res pa želiš to, kar je Ignacij tukaj rekel. Gospod, jaz s tabo, ne? Vse stvari, koliko lahko se dobim s tem, kar ti delaš. Zame je zgodil. No. Če pogledamo Kristo duhovnih vaj, po tem temelju so te prve dva egzamna. Te prve gledaš greh, da bi se začel zavedati pred Bogom. Gospodu na križu prebudiš v svojem grehu. Da bi se začel zavedati sebe, pa tega, kar se tebi dogaja v odnosu do njega. Ne, da bi se zdaj izvrtil, kot se dokaša grešnih si, to vsi ima pa nič posebno, da ni. Ampak da zaradi slabih stvari, ki jih verjameš in delaš, stopiš z njim stik in ga pusti zraven. Da se mu pustiš tam pogledati, da ti vidiš, da te on gleda, pa da te sprejema. To je prvi teden, pa dva egzamna, se pravi najprej me nauči, da gledam slabo, pa da se zahvaljujem, da sem pred njim in da njemu prepodujem svojo zgodbo, pa to, kar se mi dogaja. Pa da še par vaj, da gledam zdaj to svojo zgodbo, monologov, samovolje tega, samoljubja, pa vsega tega, skozi svojo zgodbo, ne? Kako so me drugi podirali, pa jaz njih, kako sem včas zgubil osebno stik z njim, ko me in otroka imaš, ne? Ti je dano že, imaš. Pole bo poprteti, da pa malo prej, ne, začne zavedati, to zgine in ostaneš monologa. Trd monologa. Trdonja. Dobro. Se pravi, sredstvo je preprosto zavedanje pa pripovedovanje Jezusu na križu, kjer jaz vidim, kako se on odzove na to mojo izgubljenost, da jaz nisem več delal, da nisem sposoben biti. Da ne moram več računati na njega, pa njemu dovolj, da premaga moje zlo, pa da me reši, pa da sprejmem tisto, kar jaz iščem brez njega. On, vse tisto, kar jaz iščem z samogovorim egoizmom, je on že dal. Hudičeva pravara pa je to, da jaz iščem nekaj brez njega, kar mi je on že dal. Nadih, kot Rupnik prepoduje na misijonu. Hudič prav, reči, če boš gorensko klobaso jedel, boš pa gorec, ne?
Zdaj, če sem še na druge napihnil, boš pa kot bo. Ne boš. No, dobro. Pred križanim Jezusom, to je pa prvi teden duhovnih vaj, gledam angele, kako so zgubili dialog, ne? Kako nič še ne dovolijo, da bi bil Bog v njih in oni v Bogu, da bi sodelovali pri tem, kar bo bila. Pol Adam in Eva isto, ne? Ker hudi duh je pač, ker je padel, želi podreti tudi človeka, ker sin Božji je človek, in je hudič jezen, da je sin Božji postal človek, ne? In ga želi podreti, mu tudi vzeti na to sposobnost biti v Bogu in skupaj z njim. Potem pa naprej greh ljudi, zgodovine, potem greš pa na koncu šele, ampak tu vse pred Jezusom, križanim gledaš. Pred njim gledaš to proces, da tudi svojih grehov skozi, mladost, pa tako naprej. Zakaj to gledaš? Da bi odkril, da te odpuščanje to, da ti sprejmeš, da bi vsak hip ljubljen in sprejet od njega. Vsak hip. Vsak hip. Ne tvoje zlo pa laž, ki si jo verjel. Ampak ti, pa vse tvoje življenje, pa vse tisti, ki so tebe prizdeli in ti njih prizdeli. Zaradi monologa pa sebičnosti, ne, v sebi. Torej, vse na procese v grehu gre gledati kaj? Da bi bil na konc ganjen, bi rekel, Ignacij, ne, me želi pripeljati do tega, da sem ganjen nad njegovo zvestobo, njegovo 100%, na tem, da je on dal življenje za me, da mi on daje zaupanje, da mi on podarja ta trenutek, da zdaj lahko se odločam za sodelovanje z njim, če čem. In to je neskončen dar. Jaz greh zato gledam, da potem vzhičen na koncu, da me on ljubil in se nisem zgubil in uničil zaradi vsega tega, kar sem narobe verjel in delal tudi čist narobe. Pa drugi tudi proti meni, pa jaz proti njim. In to je milost prve tedna, milost prepuščanja, da sprejemam, da me Bog čaka tam, ko sem vse podaril in da me tam rad ima. Zato, da bi se lahko poslovo potem, da bi se mi začel gnusiti, da bi se mi začel gnusiti, kaj? Kje imam napisano? Vse dražimo. Ta logika, ne, monologa, da iščem nekaj, pa hočem biti nekaj, kar mi je Bog že dal. Jaz pa zdaj to hočem tako, da se napihujem na druge, da si lastim sebe in druge in da hočem, da mene častijo. In zgubljam sebe in njih. To, ne, zapravo, milost prve tedna, veselje, opaganjenost na tem, da me je Kristus zajel, pa vsaga. To je prva izkušnja močna. Zdaj, nekaterim je to dano v prvih duhovnih vajah, nekaterim je to dano čez 20 let, nekaterim je to dano, ne vem, ko so nekoga strašno prizadeli, pa se začnejo, spoznajo to, jokajo, popravljajo škodo, ne, se pravi, vsak imamo svoj cajt, da se nam odpre. Prav ta milost. Odpuščanje, ne, to pomeni, jaz sem sprejel ten, ki si ti popolnoma zgub, zakaj bi se lahko poslal od zla. Da se ga ne bi držal. Ker težava farizejev kaj, da se držijo zla, ne, da hočejo biti mogočni, na račun drugih. Pa da Boga uporabljajo za to. Pa bogati, pa ne kakšno. To je vsaga, skušnjava vsaga izmed nas. Odpuščanje me tega ozdravlja. Odpuščanje je to, jaz te sprejemam, jaz sem vse tvoje zlo sprejel, v vseh trenutkih tvojega življenja. Pusti se imeti rad. To je Jezus v prvem tednu. Gledaš Jezusa. Brez Jezusa gledati svoje grehe. Zguba cajta. Kaj vidiš potem? Ja, pa moraš zanikati, ne, ker to je prekruta zadeva. Potem začneš gledati druge, pa rečeš, ah, se potolažeš, vse drugi so še slabši. Pa je stvar mimo, ali pa ratišen trdonja moralist, ki pa druge zgajiš do toče, kašni so, kaj jo delajo, morajo, no kaj, bistva nisi sprejel, ne, ostal sem navadan farizej, ne, ki druge obsoja, ki so v isti nesreči, kot sem jaz. Dobro.
Мојот говор. Кај се стори, справо, куте ма не дојат, кај си ти желиш? Сака нормална женска, че и мош искажуи любезен па и за неја. Кај она жели? Своје желение подарит нему, не, разделит с ним. Цело мошка душа е тега способна. Не си представате, не само женска, тук мошка. Че права не, изгледа, не, изгледа куда си јон сам, великен граду, такен танку, кама 20 метров премира, само цел. Кај ше ли се поја во цел друго? Не до стопа, не до судливо. А, гледа то. Кај не слам поти ме, смејте, не? А, се права, подговор, милост, да гремлах напред до гони гаја, де? Кај господ, како е слава жлија да говорим на тоа? Па кај јас де, а до слава кај одговарам на твоја любезен споштување и спријемање на мене. А јас кај одговарам. Тој, не, тој е тоа прашање, 3.50 точки. Кај сам сторил, кај ми јадам и кај не би. Че мам тоа желја, не, че сам без та први тен до гони гаја делал, па на конце размишлам, јој, нисам ше попалам, јој, па сте, јој, мора жить, кога нисам попаван. Ја боли треба шенката знова, не. Па те духовни греча нови, кога сте дели духовни маја ми читак за шегатите, не. Че сам жешил с кусто, не. Че не добре, че може сак дан да си дрожда в мен цел, па бичат се мореш, па. Боже, ја. Но, та желја, то Бог да, не, то си човек не море да. Те се спомнам први да го ми гладаш, о, Марија. Се чутен да сам слов преживил. То бил как кура без глави. Дон сам кура с пол глави, но, се змеја кура, скоро без глави. Абак така ти сам бил парец, то се пазде, че помезай погледне прави чудиш. Да и роблек нас слов да бре изкуство. Но се рече Игнаци Павел тоа поглавля тоа пречишчивање во тоа скуз духовнување, не така да... Не пи желе, па блу, Господ! Так си ти тоа солидно наредил, па си солиден. Без би те варесвет, ма и јам спознал, не? Тоа сте очери тут за конца тут или говорила, какво сте по час пришла до тега, да сте си га желела спознат. Зачнеш при злуд, попа приде тоа хрепенене по желе, Господ, да те спознам, да те злюбим, да... Но отранен да те спознам. Рад би постоял твой приятел. Че съм ти ток да лице. Рад би те спознал, по бил твой приятел. Но той прави други теми на наливание духовни хвали. Вижте, не. Толе. Отговор. Абак, до тега хабинета съм дошъл, съм гледал зло. Наше зло. Своя зло. Ангели, то карподирало. Абак съм гледал преди да съм на крижа, към бен га ударил. Фреза ми реко горивам, жал ми е за вас. Не, жал ми е за вас. Закай се гристе неки кърмисли. Ти да скрижа, това мент от реко, не. Пой отговоря тая жена, то хребенение. Да би га го любил, ходил за ним, да би... Да ме он научил како бит мъжака, како бит шлава, како бит Божи, како бит жив. Тоа, тој е вабило тоа ми ваја, вабило. Па, Боже хрепенение, у ресница. Та прошла, не, тој Бог хрепени за мен, па за те. Тоа. Но, потем грем па среди гледато се от очетка, како Игнасий Павел има то лепо контемплација, како Света Троица гледа все, кај се догаја, кај люди деламе из живење, кај се нам да подарили Боже себе. И Павел се син спустил то, се право, да б нас пит върну смир по срце. И по еројство, по теме дарување темплу, младост, скрита младост, па... Па все тоа до трпленја, по си чудежи. Па все нештите приложности кои показува како се на Господа рачува, кај Господ дела, како оздравля, како оживля, како
kako je lepo biti z njim, ne? To so se apostoli navduševali, pa drugi, ki so bili tega deležni. Kako je lepo biti Božji. In to v duhovnih vajah si povabljen, da gledaš, da si zraven, da si pravi nacij, da si kot en nevreden hlapčič, pa jih tam božaš, pa Jezusa obrišeš, ne, solze, pa slamo, pa daj, z njega dol spravljaš. Da, ker jasno. Naj se spomnim, če še to povem, Marija Sveta. V prvih duhovnih vajah mesečnih sem nekaj tako strašno doživljal moja mladost. Ne? Nekaj, kar se človek nared spominja, da vzame se skupaj. Ne? Nekaj traumatičnega. Slabe stvari sem se spomnil, dobrih pa ne. Iz mladosti. No, na drugih duhovnih mesečnih, pojak sem bil že 40, že imel čez, je bilo pa to prav najlepše s tem ob Jezusu v skritosti, pa v tem otroštvu njegovem na ustanje življo. Gledati Jezusa, kako sprejema, ki sem bil utopen, ki sem ležal na koncu njive, ki je bilo garanje, pa sem se drl, pa me je bil bolj strah, pa sem se boril z slovskim kašom, pa sem komaj prežil zima, so na Marino priprošno pravi, da sem živ stav. Pa skozi vse to, skozi te strahove, pa te travme, ki se jih jaz spomnim iz mladosti, jaz sem doživil tako, ko sem njegovo mladost pomolil, pa svojo v njegovi, da me je on zajel, da je on vzel nase to moje tresenje, bitko za vdih, ko imaš slovski kaže, ne možeš dihati, te duši, ne, pol. Pa vse to pač tepeš, pa zaničevanje, primerjanje, pa vse to. In to on kasiral. Zase sem trebal nič bati. In čisto. To se mi zdi, je tudi del tega, kar Gospod dela. Ko ga pustim, ali pa prepoznam svoje življenje in njegovi zgodbi. On me jemlje s sabo v svojo zgodbo. Pa vsega, ne? To se zdi drugi teden. Sred drugega tedna se potem začnem odločati, pa premišljavati pred njim, Gospod, zdaj sem se že odločil, da bom, da želim živeti zate. Kje naj zdaj to naredim? A kot duhovnik, a kot poročen, a kot sam, a kaj mi ti kažeš? Znotraj cerkve na toj Ignaciji, ne? Možnost, ki v cerkvi ponuja kot stan. Ampak to je pol drugi odgovor še bi, ne? Prvi odgovor je to, Gospod, jaz s tabo zdaj. Moj življenje ima smisel, če je za te in s tabo in v tebi. Drugač, to je temeljna odločitev. To delaš, ko gledaš Jezusa, ne? Začetek je že po prvem tednu, ko si videl, kako si bil GDH rešen. Potem se pa to utrjuje, pa prečiščuje skozi zvonovar. Ob Jezusom življenju vidiš, da te njegova zgodba ozdravlja in da ti daje smisel. In znotraj tega se bolj odločaš, za dane razmere, kaj prepoznavaš, da te Gospod vabi, da svoje življenje zastaviš zanj, to pomeni tudi za druge, v tej konkretni zgodovini znotraj cerkve. In je odločanje tudi, ne, v drugem tednu, pa to zdaj ne bom razlagal, ker je predolgo. Zraven seveda Ignacij pol, ta prva kralja, ima to značilno meditacijo kralja zemeljskega, kako vabi, da bi z njim sodelovali, pa Jezus tudi vabi, ne, v to svojo pot, ki sem prebral molitev Ignacijo, da bi bili z njim ponižni pomen, da bi računali na Boga v življenju, da ne bi ga upičili, ampak podarjali, da se ne bi napihovali, ampak služili, sprav delili dar življenja. To pa večni kralj vabi, kateremu pa smo povabljeni slediti tako, kot da bil ta pravi zemeljski kralj zdale in tle. Z zemeljskim kraljem sodeluješ, pa za Kristusom pa hodiš, ker ti daje moč, da lahko zaupaš Bogu v njegovi moči, sodeluješ z Bogom v njegovi moči, v njegovi, ne svoji. No, to je povrsat,
drugega tedna duhovnih vaj, da želim tam, ker bom se učit, ko smo vic, moliš, da bi bil ponižen z Jezusom. Potem pa prideš med sobrate, te pa res ponižajo zadeva, ne, kako pa normalno, kdo te pa bo mož, žena, moža, takrat pa to kaj hujšega, ne. Marija sveta, takrat pa sploh čisto pozabiš, da si tole prosil Jezusa, pa da ti je podaril. So, okej, ne to. Človek se je pač predstavlja, bom ponižen, zasramovan, pa tudi, kako si jaz predstavljal, ne. Ne, moji so vrati, kaj še so? Kaj si upajo? Ne, rekel, to je recimo, ne. Udariš pojo. V dvojni pajec pa prosil, da bil z njim, ne, pa pa jaz da priložil, ti pa pojo. Pa to morda, kaj še so vrati, pojo, če greš na pogovor, pa tako je dobil. Jezus te zdaj to daje, kaj sprosil že kot novic. Kaj se zdaj upiraš, pa noriš, pa wow, pa svoje pravice zahtevaš, pa. Pa nič ni tega, ne? Pa spet nazaj moral, pa samo bravo, pa zahteve, pa. Kakšna za to revolucija, ne? Ja. Želimo biti podoben, moj odgovor. Milost zaradi njega, z njim v njem. To se pa vči v čeve življenje, ne? Pa vsak let, zato gre vsak let na duhovne vaje, da te Gospod spet malo pozdravo. Da te spet da malo svojega zaupanja, svoje moči, svoje trdnosti, svoje zvestobe, ne moje. Moje je tako, ste, kako je veter. Malo večji pes, pa je že konc. Jaz pa brez palce, ne, kaj češ pa? Dobro, misionar pa tu levi, pa sloni, pa tako naprej, ne, še zmer pač. Tretji teden je pa pojem. Tretji teden. Tukaj se pa ljubezen. Vsi gremo dejansko, če pogledate, v odnosu z najbližjimi gremo skozi kalvarijo. Ker ne moram jaz biti v kalvariji s tabo, ki se vidi 3-5 na leti, oziroma enkrat. Jaz sem vedno lahko prijazen do tebe. Do mojega sobrata, ki je skozi mama. Srečimo vsak svoj del, da nismo skozi krp. Je pa to čist druga pesem. Pa imaš pa sobrata, ki ga ne moreš spremeniti, ki dela točno drugače, kot ti misliš, da bo treba, pa lih kontra, ali pa ženo, ki je točno taka, ki si ti ni shotil, da bi bila, ki se je sporočil z mislil, da bo to čisto nekaj drugega. Pa je pa lih narobe. Je vsaka naša odločitev, se pravi tudi to, da bo z njim sodeloval, gre pa skozi preizkušnjo, ker pol postane resnično. Preizkušnja je pa trpljenje. Zdaj, lepo je, če človek sam trpljenje izbere, samo običajno tako, da ga ne. A ni. Tist, ki si ga jaz sam izberem, mi škoduje. Se še bolj napihnem, radim še bolj škodil vse, pa drugo. Tist, ki si ga pa nisem sam izbral, tist me pa zdrav. Če se vede, dam malo besede njemu, ki je moje pa tvoje trpljenje že nas vzel, pa naj rešil tega. Medva, zakaj si povzročil trpljenje? Zato k njemu ne dava obene besede, pa njegova ljubezen nima nobene besede. Ne tle, ne tam ne. Zato bolj zagožagava drugo zgodbo. No, in v tretjem tednu grem gledati zdaj Jezusa, kako drago ga je to stalo, da je ostal zvest, pa da je pokazal, da me ima oče rad, pa tebe, pa vsega. Do krvi je šel, tole. Telo je izrečit. To, kaj pa dejansko žena, mož ženi, mi pa, pač vsem, ne, se spomnim Fatra Žuška, se spomnim, a ne, o mrtvih je lažje govoriti. Ja, kaj je bilo? Pa papež ta Jana spavlja. Kaj bo to? Je to, kaj ena žena dela, če do smrt zdrži bene možakarjev, pa za troci, pa za nuki, pa kaj da, svoje trebaš. Ali pa misli nas v Afrike, vse je tudi isto. A ne? No, to je del ljubezni. Ali pa bistvo, ne, da sprejmem trpljenje, ki ga sam povzročam, ampak v njegovi moči spet ne biti ošabno, ne, jaz to sam. Jaz v trpljenje tako reagiram kot Peter, ki imam sabo.
Ne, sablja na Facebooku, pa ne pišeš mafija, da bi se jim tako odprl. Na Facebooku imaš pol sablja. Ti se razvezni, ampak tako je. Peter, ne, kako je reagiral na trpljenje? Ja, na to prvi je bil nasilen, pa je pa rep stisnil. Pol, pa dialog je bil konc, pa je gotovo, da niti sebe ne pozna, niti z drugimi ne zna biti, še najmanj pa Jezusa pozna. To je bila pol preizkušnja. Kaj da je nehal računati na svojo moč, na svojo zvestvo, ampak da je začel računati. Jezus ga je pogledal, kaj je Peter videl, kaj ga Jezus pogleda. To je bistvena milost in zdaj tretja tedna. Da ga Jezus sprejema, ko ga je zatajil. Da je življenje, Peter, jaz ne umrat, ko me zatajiš. Ko ne možeš biti zvest. To je Peter videl. Zato ga potem praša, a me imaš kaj rad. Da bomo varno zaupanje, da Peter vidi, da ga ima Jezus rad. Ne, da je on zdaj gazda, pa spet lahko. Ampak da začne živeti iz tega, da ga ima Jezus rad. Ampak zato mora iti skozi veliko noč, ne? Se mora strniti vse. Dobro, Jezus gre, ne? Je človek sam, tle ven nima izhoda. Kaj pogledajte, koliko teorij smo razumeli, smisel trpljenja, ne smisel trpljenja. Neskončno teorij imamo. A smo prišli ven? Nismo. Nismo. Nismo z... Kristus je prišel ven. On je pokasiral moje muko, tvojo muko, našo muko. Pa vse to, kar uničujemo zran tega. No, tu so pa par ignacijih podarkov. To se mi zdima, bistveno. Da me Jezus uči, pa moja odločitev postane resnična, ko začnem računati v stiski na onga, kot Peter. Pa ustajenje, ne? Zato je še ustajenje naslednje. Ustajenje v zdravje Petra, da lahko računa na Jezusa, tudi takrat, ko ga pol prbijajo, na enak način, kot so Jezusa. Da tudi tam ni več sam, ne? Da Peter spreme, da je Kristus tisti, ki rešuje njega v stiski, pa tudi ti zve, ko ga povzroča. To se je zdi bistvo. Ljubezni. Četrti teden je pa prosim, da bi se veselil. Slava je to, da ima Bog vse rad, ne? To je največje veselje. Rad pomeni, da nobenemu ne odklon bivanja, dragocenosti, nobenemu, ne? Jaz se lahko, pekel je možnost, da jaz to sam zavržim. Da ne maram tega. To je pekel, ne? Medite, prvi teden. Zadnja možnost moje svobode. Tukaj imam pa zdaj veselje na koncu, ne? Iz tega veselja pol človek lahko živi. Zakaj? Zato, ker res pol se odpuščanje mi je dalo čuti, ne, Gospod je premagal moje zlo, v njegovi moči mu lahko zaupam, lahko se odločam, lahko se njegov sogovornik, lahko v trplenju pokažem ljudem, da jih Bog ljubi v moje in drugih trplenju. Z njegovo močijo seveda, ker to on dela, v meni in v tebi. In sad tega je pa veselje, ne? Kdo nas je bolj vesel kot Bog? Če me čaka v mojem grehu, v smrti, v zaničevanju grobu, je to je neskončno veselje do človeka. In ostali Kristus ga pokaže. Dobro, to je jaz, da nam te zgledaj potrebim. Če damo še enkrat povzetek, tukaj je duh, Jezusov duh, kaj je pa Jezusov duh? Osebno na nas z Bogom, ki je tukaj, Jezus pol živi, da mi spoznali očeta, to je njegova postrovščina, to sveti duh dela v meni, v tebi, duh ostalega, pol da se povežamo med sabo, zakaj se tukaj nas on povezuje, pa da je življenje močnejše, da smrt nima moči, to je Božji duh. Kje se mi ustavimo? Verjamemo duhu smrti, da je smrt zadnja beseda, pa je strah glavni. In pa je naš monolog glavni. Pa je ničevanje glavno. Pa je to, kar je, ne?
kdo bo koga? To je pa druga slaba, ne, plat. Zanikanje tega, kar Bog da, pa smo za. Torej, sad, ko je četrga tedna duhovnih vaj, je, da računam na Jezusovo veselje. To je moč za življenje. Da je on 100%. To je pol. In potem lahko, kot pravi, a sem že v kontemplaciji za veselje ljubezni, jo nisem napisal. Ne, dobro. Jo bom pa, vse sem že povedal na začetku, bom zdaj. Skratka, kontemplacija za dosego ljubezni pa samo to, ne? Jaz sem zdaj v Kristusu spoznal, kdo je ljubezen, pa kako je do mene, pa do vsega. Zdaj, na koncu duhovnih vaj sem pa poslan v svoje življenje, da jo živim, da jo sprejemam, da je vedno znova prosim, da bi zaupal, da bi ji upal dati prostor, sep in besedo, to je pa potem moja potpati, egzamnja do spraševanja vesti. Do vsaj, ko pa gledam, Gospod, kaj si ti danes delal? Kje si me zdravo navabil? Kje si hodil ti danes ljudi, ki so bili v moj dan dani, doseč po meni, pa jih potolažiti, ne, pa razveseliti, ukrepiti in dati oho, roko. Kje sem jaz to sodeloval, kje pa ne? Ne. A najprej se pa zahvalil. Kaj se bo delal? To je pa vsak dan sem povabil to držav, da jo obojim naprej, da odgovarjam njemu, ki je ljubezen, do mene in do tebe. In to je tudi poslanstvo potem. Tega se učim v cerkvi, tega sam ne moram živeti. Ne? Božji duh me avtomatsko, če sem v srcu doma, potem sem lahko tudi s tabo. Pa te slišim, pa te vidim, ne? Ker me je Gospod privezal k sebi tukaj. Pa jaz lahko tebe slišim, pa sem nastavil, pa zate, pa ti ne delam škode. Če me pa ni, sem pa jaz navaren, zato me ni v resnici doma. Pa hrm tam, kako potem ponucal, da ima boljši občutek, da ima bolj bogat, da ima bolj slaven, da ima občutek tesel. To, mi je Bog že dal, ne, sem me hodič prevaral, da če bom nagrabil, potem pa bom. No dobro, ponavljam vedno isto. Mir in veselje, ki lahko živim z njegove ljubezni, ki je premagal vse moje in naše zlo. To je pa izkustvo postane, ne? Tle bi jaz končal, da vas ne bo mraz premagal. A kaj vas kaj noge zelje? Ne. Nič? A pa sem mene. Nisem mojala, jaz pozabam molitve. Tle dela, pa tle dela, od skor pa neha dela. No to. Če pogledamo še te sinteze. To je tako delno, ne, opisano. Potem se človek zaveda, ne, potem se nič več tudiš, da so ljudje egoisti, pa to. Če se preseb malo vidi, kako gre stvari, potem težko še kakšnega obsodiš, ne. Pol, dobro, pol ta jezi, ne, recimo, da so pokriven zaprejo nekoga, da mu maltratirajo familijo, da. Ampak, ti lahko moli za nje, ne, ker sam doživljajo, kako je to zelo prefrigano, kako te zaduši. Pol ne nori, zdaj pa hočeš človeka kar likvidirati za tega, ki ga isto zelo premagal, ki tebe že naštetokrat, pa še te bo, ne, zdaj, če se jaz pohujšam na drugim, bom hmal sam padel v isto zelo, ki sem ga pri drugem svojemu zameril. Tako bi to. Za sad duhovnih vaj se zdi polih ta mir in na blagost. Zakaj? Zato, ker veš, da je Gospod zelo premagal. Tle, pa prunem, pa prunem, ki je v zaporu, pa prunem ga je zaprl. Po vseh. To ne pomeni, da radiš pasivc. Lih se zdi, glavno je pol boj proti zlu, ampak ta boj proti zlu se začne tle. Ko jaz začne monologati vse. Pa proti tebi slabo misliti, pa razmišljati, kako bi... Tam se zelo začne. Pol gre to naprej kavariha. Pol te se reče meno osorno, ti prideš domov, rečeš doma, otroke v šolo, reče v šol, enako gre pa ljubezen, ne, naprej. Na enako način. Če se nisem dal zlu pa laži tukaj, pa sem odgovoril, z njegovo besedo, pa sem rekel, hvala ti, ne,
pa bom lahko prijazen, pa pol otrok še v šolo, bom prijazen, ali pa ne. Ne, ker sem pa nepozoren, je pa to meni grede. Da imaš človeka pa, ki vidiš, da je bolj pozoren, da je že bolj živ, da se bolj zaveda tega, da ga Kristus osvobaja. Manjkrat pohod druge, ne, ker je nepozoren, ki se je spet v svoje mraz nog, pa v žaločne probleme, pa to, da, da ni ta glava, ne, spet ujel. Pa nič ne bi te prizadilo, ne. Imaš pa človeka, ki, ki te sliši, ki je pozoren, ki te razmisli, ne. Zato, ki se že večkrat boril za to, da se ni pustil zlo. Tukaj. Pa, mislim, da smo tukaj vsi, ne. V tej zgodbi znotraj. In da nismo zato, da daj drug drugega sodimo, kaj je do. Ampak da drug drugega pomagamo, rečimo, da ne, da premagamo moje nezaupanje, tvoje, ki tebe razveseljuje, pa za tvoje skrbi, pa za me, pa mojemu ne smislu daje smisel, pa tvojemu. Ne. Pa v smrt nas čaka, da nam odpre življenje. Ne. V največjih težavah, ki imamo v življenju, nam daje največ moči, pa da doživimo največje presenečenje, kako zmaga ljubezen. Tam, kar najbolj strašno izgleda. To se zdi, so doživeli vsi ti, ki so končali hudi jami, pa ne vem, kje vse stojeni. In njihovi krvniki so tudi povabljeni v to. Ali pa, če hočete, ne. Da sem jaz tudi krvnik, pa svojih najbližjih, ne, če se prepustili vse. To je isto. No, toliko. Še to povem, smo bili v Ludu, ne, letos je imel Vincent kardinal Westminsterski in prim se pozabil. Je imel pridu v italijanščini pa slovenščini. Zahaja, Zahaja. Kako je pravi, kako je Zahaj, ko Jezusa k sebi skozi, pa se je spremenil. Jaz sem to prvi slišal, kot rekel. Jaz sem to že nesketokrat slišal. Sam nisem slišal. Zdaj smo bili dobro maš, tako ljudi, da sem pa slišal. In me je zadel, vam povem, kot da me nekdo, ko bi nas budil. Jezus je se spustil in se je lahko spremenil. Ne? Jezus je postal njegovo središče, pa sem jaz razmišljal. Vi ste v mojih problemih je to, da jaz nisem Jezusa prosil, da bi moje središče dobil. On moja referenca, pa da tisti, s katerim se skozi pogovarjati nos, v žalitve, ki jih jaz dobim, žalitve, ki jih jaz naredim, pa tako naprej. Pa razočaran, ki sem jih deležen drugih, pa ki jih sam povzročim. Pa. Jaz smo nadovoljen. Jaz sem da pol, kaj sem pol, tavam, ne, sam. Ampak to me je tako zadel, ne, kako, kakšna moč je to, pa kako me pohvabi to. Da bi on moje središče, da bi mu podati vedno znova besedo, ali pa prosto, ali tako že prav držanje. Isto stvar, ne, samo da eno drugo besedo uporablja, eno drugo držo. Sem jaz zdaj. Na to bi se zaključil. Ta želja in hrepenenje. Bistvo duhovnih vaj, da se jaz upam biti sogovornik Jezusa, pa Bogu dan besedo, da je on moje središče, pa tvoje, pa naše. To je pa proces, je pa cel življenje.